Glavna pokrovitelja oddaje sta Natural Earth, preizkusite zdravilno moč narave, in Hyundai. Lepo pozdravljeni v še eni naši oddaji za zdravje. Tudi danes bomo najprej govorili o zdravilnih rastlinah sveta. Jelena Dimitrijevič nam bo predstavila rastlino Hejšovu. Presenečeni boste, pri kakšnih težavah vse vam lahko zelo uspešno pomaga. Kakšna rastlina je Hejšovu? V bistvu to je rastlina, ki se največkrat uporablja v tradicionalni kitajski medicini. Je zelo zanimiva, upam, da bomo videli tudi kakšno slikico, je podobna, govorimo predvsem o korenini, ker v bistvu se uporablja v zdravilne namene korenina, je podobna človeškemu telesu. Drugače so prvi nekako zapisi v povezavi s Hejšovujem tam iz 7. stoletja v času vladavine dinastije Tang. Takrat se v bistvu začne uporaba Hejšovuja največ pri samem procesu zdravljenja. Ampak je zelo pomembno povedati, da je to rastlina, ki prihaja iz južne pa srednje Kitajske. Tako da, če iščemo pravi Hejšovu, potem moramo res poiskati tistega, ki divje raste v teh krajih. Sicer pa Hejšovu predvsem uporabljamo, da bi okrepili določene organe v našem telesu in spodbudili recimo ponovno obnovo las ali recimo povrnili nazaj naravno barvo las. Zaradi tega je tudi samo ime tako specifično. Prevod tistega imena je v bistvu črnolasi gospod He in veliko je takih zgodb, ki so nekako povezane s samo rastlino, kako je prvič odkrita, na kakšen način, tako da mogoče kdaj drugič omeniva tudi tole. Ampak predvsem to, da jo uporabljamo za zdravljenje naših organov, predvsem poudarek je na jetrih pa na ledvicah. In pri katerih težavah se še lahko uporablja? V bistvu Hejšovu ima eno specifično nalogo v našem telesu, ko ga začnemo uživati, to je predvsem, da spodbudi nastanek enega specifičnega encima, katalaza se imenuje v naših jetrih, ki razgradi vodikov peroksid. Vodikov peroksid nastaja iz različnih razlogov. Predvsem recimo, ko smo veliko pod stresom ali imamo kakšne presnovne težave ali karkoli takega. In potem ta vodikov peroksid vpliva na melanocite, ki proizvajajo melanin. In zaradi tega lahko pride do spremembe las, postanejo sivi lasje. Marsikdo seveda tega ne mara, posebej tudi je nekaj dednega in zaradi tega lahko tudi mladi zelo hitro posivijo. Če pa užijamo Hejšovu, potem se lahko tudi preventivno zavarujemo, da nam lasje ne posivijo. Hkrati pa bojo tudi taki močni, bojo hitreje tudi zrasli, ravno zaradi tega. Poleg tega pa zelo, zelo pozitivno deluje na naša jetra. Vemo zdaj tudi v tem času, ko prihaja pomlad, tudi po tradicionalni kitajski medicini, to je recimo čas, ko je treba še bolj krepiti delovanje jeter in vemo, kako so jetra pomembna za naš organizem. Ne samo ta razstrupljevalna oblika, ampak tudi različne druge funkcije, ki so povezane, tudi presnovne funkcije naših jeter in velikokrat so težave z jetri. Ali so kakšna zamaščena jetra, ali recimo so poškodbe samih jetrnih celic, ali nastanejo kakšne težave, hepatitis ali rak jeter, recimo, ki so dosti pogoste. Tako da v bistvu potrebujemo nekaj, kar nas bo varovalo pred tem in tukaj lahko uporabimo Hejšovu, pa tudi za krepitev celotnega telesa, ker spodbuja te naravne aktivatorje, tudi antioksidante, kot je superoksid dismutaza, recimo, kjer je zelo močen antioksidant v našem telesu. V Hejšovu je tudi pomembno to, da vsebuje snovi, ki so specifične. Recimo, ena med takimi snovmi so stilbeni glikozidi, ki tudi veljajo za zelo, zelo močno sredstvo tudi za pomlajevanje v anti-agingu, ki v bistvu delujejo še boljše kot resveratrol. Tako da poudarek pri Hejšovu je predvsem zaščita naših jeter pa ledvic, to je glavna funkcija in tukaj si zelo veliko pomagamo, ali recimo, če želimo res izboljšati na splošno stanje telesa pa naših las, ker marsikdo jemlje Hejšovu ravno iz tega razloga, ker hoče tako spremeniti barvo las, pol se pomladiti pa vrniti novo barvo las. Pa tudi ena taka zanimiva stvar je, ker deluje tudi na možganske funkcije,
so delali tudi eno raziskavo in v bistvu so na Kitajskem delali na kitajski univerzi, kjer so imeli 209 različnih bolnikov, ki so z Alzheimerjem zboleli, in ko so jemali HEŠO-vu, seveda dlje časa, potem je v bistvu se zmanjšal učinek oziroma se je zmanjšala bolezen veliko boljše, kot da bi jemali zdravila, oziroma 30% boljše deluje kot zdravila, brez seveda stranskih učinkov. Tako da to so glavni nekako nameni HEŠO-vuja. Ja, in koliko časa recimo ga je potem treba jemati in na kakšen način? Ja, v bistvu ga jemljemo seveda dlje časa. To je tudi poanta. Prvo je zelo pomembno, da vemo, da je to divja rastlina, da je narejena na tak način oziroma da je tradicionalno ali vzgojena ali potem posušena pa zmleta. Tukaj je prav en poseben postopek, ki velja tudi za HEŠO-vu. To je recimo, ne vzamemo samo korenino, pa je potem posušimo, zmeljemo v prah, ampak so tudi starodavna ljudstva ugotovili, da je zelo dobro mešati skupaj s črnim fižolom, se doda 10% črnega fižola, ker v bistvu se na tak način tudi zmanjšajo tisti recimo negativni učinki, kot so laksativno oziroma odvajalni ti učinki HEŠO-vuja. To so antrakinoni, ene snovi, ki se nahajajo tudi v sami korenini, in potem, ko se skuha skupaj s črnim fižolom, potem se to odstrani in se iz te mešanice oziroma iz te mase, ki nastane, se v bistvu dobi izvleček. Se odstranijo voda, pa tudi škrob, tiste snovi, ki jih ne potrebujemo, in se še dodatno nekako aktivirajo tudi tiste druge snovi, ki so ključne v HEŠO-vuju. Tako da v bistvu vzamemo eno čajno žličko, lahko tudi 2 čajni žlički, zmešamo s poljubno tekočino, lahko dodamo ali samo v vodo ali kakšen sok, zelenjavni sok, recimo jaz velikokrat tako priporočam, ali v kakšen smuti, lahko tudi dodajamo v različne jedi, zaradi tega, ker je itak termostabilno, tudi tiste snovi so termostabilne, tako da v bistvu na tak način lahko zaužijemo, užijemo pa dlje časa. To je tudi zelo pomembno, ker v bistvu marsikdo bo rekel, ja, sem nekaj probal, pa se sploh ni obneslo, pa kaj pa moji lasje, pa ni se barva povrnila, ampak v tem primeru je res treba biti vztrajen nekaj mesecev. Tako da v bistvu lahko preventivno jemljemo, če želimo zaščititi ta dva ključna organa, jetra pa ledvice. Če pa želimo povrniti barvo las, pa to lahko zna trajati pol leta ali tudi kakšno leto, odvisno od težav, ki jih imamo.